organizirala, pozanimaj se, ne sklepaj. Ker jaz sem v bistvu na začetku mislila, da, morš, da lahko šestkrat delaš izpit, ker je bilo to po starem programu, pa sem pa, ko sem četrti šla delati izpit, ugotovila, da je v bistvu že bil komisijski. Jaz bi rekla, prvo, da mogoče delaš vsaj malo sproti, ker jaz sem res tak, da ta ti dan delam, kaj se tudi dan spozna. Drugače pa ne sekiraj se toliko prvih par let, ker če si do sem prišla, šla po prvi leta, to je še vlaže. Obveznosti ne pusti za zadnji dan, pa sem še priporočila bi, da izkoristim vse možno od raznih izmenjavi, kar obstaja čim zdi. Pa v dodiplomski, tako kot magistrski učitelj. Da naj se manj sekira za ocene, ampak da se naj se eno najbolj trudi, da naj spremlja pomembne družbene tematike, ki so pomembne za vse nas. Kaj bi še povedal svojim novim? Da ni treba tako pogosto hoditi na predavanja.